Predvsem moram povedati, da sem se na ledine upisal zaradi tega, ker je slovela potem, da je prijazna za športnike. Pred mano so bili na tej šoli že drugi izvrstni športniki, mislim, da tudi Aljaž Pegan. In seveda je upravičila ta sloves. Tako da je bila še vedno športnikom zelo prijazna, tudi meni zelo prijazna in jo imam v zelo lepem spominu. Mitja se spomnim kot enega prijaznega, prijetnega sogovornika, vedno bil premišljen. Spomnim se, da je dobro reševal probleme, pri fiziki je bil zelo uspešen. Sicer je treniral zelo veliko, tako da ravno za petice ni imel časa, ampak je vedno zelo uspešno delal. Vem, da je na koncu, ko smo se pogovarjali o tem, kaj bo študiral, je rekel, bi fiziko, ampak mislim, da v gimnastiki imam še veliko za pokazati, bom šel verjetno na div. No in potem se je tako odločil, no in pokazal je, ne, da je tam res imel še veliko za pokazati celi Sloveniji. Rubena Beline, ki je bil naš veliki prijatelj in pa seveda moje profesorice Ivane Majcen. Njo prepričati, ne, da smo športniki resnično vredni zaupanja, pa ni bilo zelo lahko. Prvo leto smo imeli velike težave s tem, dokler nisem profesorice povabil na svoj trening, to je bilo v drugem letniku. Tam je bil tudi moj oče, tudi profesor matematike in ste skupaj opazovala moj trening. In v tistem težkem, napornem, triurnem treningu sem se skoraj dvakrat tudi po domače povedano skoraj ubil. In od takrat naprej je nekako nam zaupala, je vedela, da nismo bleferji in smo od takrat naprej tudi športniki. Še posebej sam sem užival veliko podporo tudi z njene strani. Glede na dejstvo, da sem bil trener Mitje Petkovška, sicer začasni, ob vstopu na našo šolo je se svojim delom dokazal, da lahko dijak uspešno združuje delo v vrhunskem športu, saj je bil na obeh področjih izjemno uspešen. Kot tekmovalec pa je dosegel nekaj odmevnih mednarodnih rezultatov, zlasti na svetovnem prvenstvu v gimnazijadi. Želel bi si, da ima šola še vedno takšen posluh za športnike, kot ga je imela nekoč. In pa seveda apel športnikom, da vseeno v polni meri izkoristijo ta svoj status športnika, ki jim ga šola nudi.